Ja, dober dan. Veseli me, da ste se oglasili na Bledu. Tudi letos pripravljamo Extempore, to je naš osrednji dogodek slikarskega društva, ki ga s pomočjo občine Bled, muzejskega društva in pa glasbenika Gašparja Primožiča pripravljamo že četrto leto. Seveda je pred priprav potrebno velikih. Lani smo imeli 82 udeležencev, letos jih pričakujemo več. Je pa tako, da je Extempore dogodek slikarski, ki ima posebnost to, da je preden se začne slikanje, treba žigosati slikarske platna ali akvarelne papirje in potem v času enega tedna sliko pripraviti za oceno pri strokovni žiriji. In še prej je potrebno izbrati, kakšne teme boste izbrali, da bodo pač sodelovale na tem Extemporu. Ja, to je tudi eden od bistvenih zadev. Vsako leto imamo tri teme. Obvezno je prosta tema, kjer lahko likovniki po svoji želji naredijo karkoli. Vedno je ena od tem blejska, letos je to jezero. Imamo pa tudi neke širšo temo vsako leto. Letos smo izbrali temo Črna luknja, prav zato, ker je bilo v začetku leta sporočeno, da so znanstveniki prvič dobili fotografije črne luknje iz vesolja. To se nam je zdelo zelo zanimivo in smo si predstavljali, da bi bil lahko tudi velik izziv za ustvarjalce. Letos prvič žigosate tudi v Kopru. Ja, to se je pa pokazalo, da likovniki iz vse Slovenije težko pridejo večkrat na Bled. Tako da smo se odločili in žigosamo tudi jutri v Kopru. Na pomoč nam je priskočila trgovina, ki v Kopru prodaja slikarski material in mislim, da bomo v prihodnje žigosanje razširili tudi mogoče v Maribor in pa na Dolenjsko. In kaj pripravljate za zaključno prireditev, ki bo že rečena 5. oktobra zvečer v festivalni dvorani? Ja, ob 7. bo slovesna razglasitev nagrad, ki jih bo strokovna žirija določila, da jih prejmejo. Imeli pa bomo tudi nastope učencev glasbene šole iz Radovljice, tako da mislim, da bi bilo fajn, da bi se te prireditve udeležili tudi ljudje, ki jih v bistvu likovni svet zanima.